Janja, pozdravljena. Pozdravljena. Ženska pisateljica in pišeš knjigo o nogometu. Presenečenje, ali ne? Pa v bistvu glede na to, da knjige pa nogomet ne ločuje ravno celo nogometno igrišče, bi bi rekla pa vseeno, da niti ne. Konec koncev legenda, ne, o kateri se pogovarjamo, v bistvu ni samo nogometaš, je tudi sin, oče, mož, prijatelj in obstaja tudi življenje izven igrišča, ki ga bom pokrivala jaz. Ko je padla odločitev, da boš tudi ti del knjige, kaj si najprej pomislila? Če vem po pravici, ne, pa upam, da navijači ne bodo preveč hudi, jaz sem si najprej rekla, tak Vidmarjeva, zdaj pa moraš končno spoznati razliko med državnim prvakom in pokalnim zmagovalcem, ker to kar naprej zamešuje. Tekom pisanja je bilo veliko pogovorov z Markosom Tavaresom. Nam lahko malce razkriješ, kakšni so bili? Zelo zabavni. No. Markos je strašno zabaven sogovornik, tak iskriv. V bistvu se toliko, pravzaprav človek z njim presmeji, da včasih pozabiš, kaj si ga hotel vprašati. Ampak je v bistvu vseeno pač neko straho spoštovanje, ko se pravzaprav zavedaš, da je to eno celo življenje, mislim, ne celo, ampak ta karijera, ta velik del njegovega življenja, ki se počasi pač zaključuje, da imaš kar v rokah, mislim, kot avtor in da moraš pravzaprav, da ne gre samo zdaj za omaž pač legendi, ampak tudi v bistvu za poklon klubu, za poklon mestu. Mislim, skratka, to so zelo, zelo pomembne stvari in bi dejansko rekla, da si štejem pravzaprav v čas, da sem lahko zraven pri takem projektu. Tako, da ne razkriješ preveč. Kaj je zate največje presenečenje v knjigi? Presenečenje je ogromno. Mislim, da bodo bravci, navijači, kdorkoli, ki bo knjigo vzel v roke, da bodo kar, včasih kar debelo pogledali in lovili sapo. Zame pa osebno pa največje presenečenje, da naju z Markosom pravzaprav druži ena značajska poteza, ki se tiče kapacitet prostorske inteligence. Markosu se to na igrišču sicer ne pozna, ampak drugače nama obema GPS ne pride do živega. Midva se lahko zgubiva kjerkoli, mislim, z GPS-om ali brez njega. In to se mi je zdelo zelo zabavno pri njemu, recimo. Ti si zadolžena predvsem za pisanje zgodbe okoli nogometnih igrišč. Lahko rečeva, da bo ta zgodba primerna ne samo za nogometne navdušence, ampak tudi za otroke, dekleta, praktično za vse? V bistvu ja, za vse, niti ne samo za tiste, ki jih zanima nogomet, ampak pravzaprav za bravce, ki jih zanima mogoče eno tako zelo znemirljivo in zelo težavno življenje v smislu prek trnja do zvest. Markos, njegovo življenje, njegove izkušnje, vse to, kar se mu je zgodilo in kar se mu še zmeraj dogaja, je pravzaprav v bistvu tudi razlog, da sva kar dva avtorja, so avtorja, ker je vsega skupaj preprosto preveč, tako da mislim, da bo knjiga res izjemno zanimiva. Legenda. O naslovu ni bilo dvoma, kaj ne? Kakšno vprašanje. Če bi bil zdaj Markos tukaj, bi rekel, prosim, kdo je drugi legenda, če ne jaz. Tako da, absolutno dobenega dvoma.